tretjem delu pesmi Gozda bi rada povabila k popolnem premiku dojemanja. Namesto da od življenja pričakujem zadovoljevanje mojih potreb, ambicij in kapric. Namesto da sem jaz tista, ki od življenja zahtevam to in ono. Naravnam svoje zrenje raje v smer, kaj hoče življenje od mene. Snežniški gost mi je nudil 14 dni brisanja starega, vase zagledanega programa, ki sem ga podedovala iz okolja, in kljub temu, da sem si nadejala jasnosti o tem, kaj si želim od življenja, sem dobila jasnost o tem, kaj si on želi od mene. Do takrat sem nase in na svet gledala iz sebe. Od takrat naprej pa se me je začel polaščati nenavaden občutek, kot da nekdo drug gleda iz mene. Nekdo, ki ni od tega sveta. To, kar me poganja v zapise pesmi Gozda, to najbolj bistveno, kar vam želim predati, je, da po tem gozdnem odmiku nisem več gledala iz sebe, sem le še gledala. Če razumete, največje darilo, ki sem ga kdajkoli prejela. Mogoče mi ga uspe predati naprej tako, da še koga povabi na to čudovito pot oživljanja duhovnega mrtvila in v razcvet neslutenih razsežnosti, ki so nam prav zdaj na voljo, da jih izberemo kot nove možnosti. Lahko je biti svoboden, ljubek in pomirjen sredi gozda, a se vprašam, sem lahko taka tudi znotraj človeškega sveta, ki je zgrajen iz obveznosti, dolžnosti, pravil, zahtev in kazni, če ga ne ubogam. Sem lahko prav tako brezskrbno predana toku življenja tam, kjer me vse jemlje in preži nad mano. Preden zavredem v to veliko umetnost bivanja, bi bilo dobro izvedeti, kaj življenje hoče od mene. In si potem vsak sam lahko odgovori, ali je živ, lahko tudi v duhovno neobčutljivem ustroju človeškega sveta. Če bi tukaj za hip postala in vam dovolila, da vam odgovor pride, preden vam povem svojega, kaj vam srce odgovori? To je vprašanje, ki si ga bo moral zastaviti in nam odgovoriti vsak, ki hoče ljubiti in živeti. Ne dajte se prevarati čaru mehanike, ki vam daje misliti, da ste živi samo zato, ker premikate telo. Živi ste, če se obnašate tako, kot se obnaša življenje. Kaj hoče življenje od vas? Dovolj je ena beseda, da odgovorite nam. Vsak dan gozdnega odmika sem bolj slutila, intuitivno gotova bila v to, kaj gost hoče od mene. Še posebej tisti gost, ki ga človek še ni docela kultiviral in v svojem zvenu še nosi duha neodomačenosti, neoskrunjenosti, pravlične skrivnostnosti in malce strašljivosti, ki jo vzbuja neukročeno življenje. Ta gost je gotovo najboljši približek božanskega na zemlji. In človek v njem je bolj kot sebi podoben divji živali, ljubek in mogočen istočasno, nepredvidljiv in neinvazivno prisoten. V tej gozdni živosti, v kateri je vsak moj energijski premik zaznan, nisem mogla drugače kot biti cela v njej. Danes vem, da celovitost bivanja celi, zdravi, da ni višjega zdravila, kot je celovito bivanje. Zdelo se je, da se bivanje brez misli naravno uglasi na gozdno vibracijo in me upne nase, s tem pa na tiho znanje življenja, ki ga poseblja vsa narava. Nisem bila več človek v gozdu, bila sem le še del gozda. Nihče pri zdravi pameti tega ne bi hotel zapustiti in zabarantati za jekleno-betonsko džunglo prisil in zahtev. Vseeno pa vam to pravim iz jekleno-betonske džungle. Zato nisem pri zdravi pameti, priznam. Trga se mi že dolgo in obenem vem, da se mi ne sme do konca strgati. Mogoče bi bilo boljš, če te osvobojenosti ne bi nikoli doživela, kdo ve. Tako kot me je resničen človek, ki me je le nekaj tednov po tem odmiku, na prvih korakih po Avstraliji, okvaril v navednicah,
in mi sam sabo postavi vrtoglavo visoka merila o kvalitetnem človeku, tako me ni moglo nič več gant, kar v sebi ni nosilo te konotacije naravnosti in svobodnosti. Zaradi te osvobojenosti od zadev vsak dana sem vse bolj otipljivo doživljala svojo lastno energijsko podobo, moj resničen obraz, ki je bil vse prej kot lahko prebavljiv uvid. Kot v milnih mehurčkih sem gledala podobe svojega podružbenega obraza in v njem odse okolja, njegovih pričakovanj, želja, odporov. Prepoznavala sem množico odtisov, ki so se odzunaj prilepili na mojo naravnost in odpadali, kot posušene kraste, kakor hitro sem jih prepoznala za to, kar so. Zame je bilo to nekaj izjemno velikega, spoznati, da je moja pozornost tista, ki vzdržuje neko miselno strukturo živo. Že samo dejstvo, da se mi neka misel pojavi, sporoča, da nisem prisotna, da ne bivam. Vseeno, kakšna misel je. A v tišini, ki je kot jasno nebo, sem vsako misel, kot oblak, takoj opazila, prepoznala in ga ravno s prepoznanjem izničila, kot sonce izpari oblak, če posije nam. To je moč zavedanja. Sem takoj vedela. Šele v tej osvobojenosti od neprestanega pogona sem lahko zasledovala samo sebe kot lovka na plen in do petega dne odmika vse utvare v sebi in v svetu pospravila na hladno kot zajce v kletko. Svojo pozornostjo sem kot žarkom svetlobe lovila vsako misel, ki se je hotela urinti med mano in biva. In v istem hipu, ko sem jo opazila, je izgubila moč nad mano. Zdaj, kaj hoče gost od mene? Ste si odgovorili na to vprašanje? Ljudje smo naučeni jemalci, lakotniki, sestradanci, grabežljivci, nenasitneži. Ne moremo si niti predstavljati temeljne narave živih, ki je dajalna. Gost od mene noče ničesar. To je tisto, čisto ničesar noče od mene. Hoče samo to, da bi se mi dajal v svojem obilju. Komu bodo ptice žvrgolele, če ne meni, človeku, ki je edina od vseh biti, moram občudovati njihovo petje? Komu bodo drevesa dajala svoj žar zavesti, če ne meni, človeku, ki se mu najbolj sorodno bitje na zemlji? Še nobena veverica se iz občudovanja ni zaustavila v svojem gonskem življenju, ko so ji stal pridišale ciklame. In nobena srna se še ni zazrla v ognjen sončni zahod in vzdihovala nad lepotami, ki jih lahko občudujejo le prebujene človekove oči. Kljub temu, da živali ne cenijo božanskih lepot, so bolj hvaležne kot človek, s tem, da ostajajo naravne in v območju življenjsko dovoljenega. Zato je modro in ljubeče spustiti družbeni obraz, da izveni v pozabo in sleči prisilni jopič sistemskih pravil. Še vedno sem v ječarskem svetu, ki od mene hoče denar, čas, pozornost in telo, a se mu odtegujem z nego notranjega miru. Kajti ves ta sistem je tu zato, da me nervira in me meče iz območja življenja, iz katerega na to vlečem temne poteze. In to je tisto, kar me resnično potegne v globel, ne družbena ureditev per se. Če torej vem, da me mir povezuje z življenjsko modrostjo, potem me tudi dejanska ječa ne more odtegniti od njega. Mir je nekaj, kar izgradim v sebi, z redno nego in veščostjo. Vsaka sekunda miselnega miru, ki ga privoščim telesu, je širša in čvrstejša povezovalna vest
z življenjem, ki je čisti mir. Kadar življenjskemu dogajanju prisostvujem iz miru, opazim, kaj dela iz svoje popolnosti in neizmerljive inteligence. Mir me naredi pozorno na njegove namige, opozorila, napotila, pouk, vodstvo in darove. Kajti življenje vedno vodi k sebi, zato, če ga spregledam, zablodim ravno v nasprotno smer, kamor pa nočem za nobeno ceno. Življenje me hoče čisto, oprano miselnih zablod samo zato, da bi me lahko dosegel in me s seboj oživel. Hoče, da ga spoznam in mu zaupam samo zato, da bi me ponovno upel nase in me s tem rešil samovoljne ločenosti od njega. Daljše zadrževanje v gozdu, ki mora biti samotno in tiho, neprestrašeno in zaupljivo, je najbolj spregledano zdravilo za splošno človekovo bolezen, iz katere izhajajo vse druge bolezni, okvare, poškodbe in zmote, za samo pozabljenje. Ko boste po nekaj dnevih samote, tišine in postenja, energijsko slečeni, stali pred nezmotljivim očesom notranje tišine, morda v podpori kakega še redkega drevesnega orjaka, in ko vas bo mirila ljubka narava, takrat boste pripravljeni umreti v svoji zlaganosti in se radostni odprli za njegov začetek v vas. Zdaj ste tu, na točki spoznanja, da sami sebi niste dovolj, in se ozirate za izgubljeno celovitostjo, ki vam kot čukov skovik odmeva v globini. Prišli ste na pravo mesto, če na kolenih objemate stari hrast ali vitko brezo in v odpadlem listju vidite koščke raztrgane duše. Zavalite se vanj spet in spet in za vsak povaljan list izpovejte hvaležnost, kajti našli ste izgubljeno razcefranost, ki jo vaše zahvaljenje znova lepi skupaj. Če zdaj odgovorim na prvotno vprašanje, ali sem lahko živa v duhovno utopeljem in nenasitnem svetu, ali lahko dajem tam, kjer me vse jemlje, ali lahko zaupam tam, kjer je vse zlagano, lahko ljubim neobčutljivo, sem lahko svobodna v ječi. V prejšnji pesmi Gozda sem delila spoznanje, da je svoboda v celoti v mojih rokah. To je velika pravičnost življenja. Samo spoznanje ni drugega kot uvid, da sem že vse to, kar naj bi šele postala. Sem otrok življenja, zato sem že živa. Le spomniti se moram tega in opraviti vsak napor, da se očistim misli, ki mi prigovarja drugače. To pa naredim tako, da negujem notranjo tišino, iz hipa v hip. In zdaj, in spet, in kar naprej, in ves čas, in non-stop. V notranji tišini je vse, kar potrebujem, kajti notranja tišina je frekvenca življenja. In se naravno poklopi na življenjsko vibracijo in me s tem oživi. Kot polnovično zaceljeni energijski popkovini z verom. Zdaj sem spet živa, sem polnina iz polnine, zadovoljena v vsakem oziru in absolutno samostojna. Vse, kar mi preostane iz tega položaja, je razdajanje iz notranjega obilja. Vi mi ne morete dati ničesar, kar sama že nimam. Vi me ne morete dopolniti, biti moja polovica, drugi del moje celovitosti, me kakorkoli obogatiti, če tudi ste že dospeli do lastnih polnin. Niti jaz vas. Vse, kar nama preostane, je pomnoževanje lepot skozi skupno ustvarjanje. Je dodati jagodo na zvrhano smetano notranjih lepot, ki skozi sodelovanje iščejo pot v uresničitev.